Na območju hidroelektrarne Medvode je potekala obsežna gasilska vaja, ki je preverjala pripravljenost in usklajenost vseh sodelujočih služb. Gasilci so na zahtevnem terenu preizkušali različne scenarije posredovanja, od gašenja požara do reševanja pogrešanih oseb. O pomenu tovrstnih vaj in izzivih, s katerimi so se srečevali gasilci na terenu, je spregovoril poveljnik Gasilske zveze Medvode. Ja, scenarij je bil, da je zagorelo na transformatorju v hidroelektrarni Medvode, iz katerega se je ogenj potem razširil na ostrešje, da je zagorela še sončna elektrarna tega objekta in pa iz samega transformatorja je začelo iztekati olje, ki je prišlo vse do jezera. Ogenj je pa nato preskočil vse na samo stavbo kegljišča, ki je delno tudi v souporabi savskih elektrarn, kjer imajo določene prostore. Tako da smo naredili 3 sektorje in vse te 3 sektorje napotili v bistvu celotno moštvo in tehniko, ki jo premoremo gasilci v Medvodah in tudi civilna zaščita Medvode. Vaja je potekala v realnem industrijskem okolju, kjer so se ekipe soočale z omejenim dostopom, zadimljenimi prostori in simuliranimi poškodovanimi. Organizatorji so poudarili, da je prav takšno okolje najboljši preizkus operativne pripravljenosti. Vse skupaj je sodelovalo 85 pripadnikov sil zaščite in reševanja. Ja, ta vaja je bila z vidika organizacije in pa tudi same izvedbe, mislim, da kar zahtevna. Prvič zato, ker v elektrarni na gasilce preti veliko nevarnosti. Imamo visoke napetosti v samih objektih, imamo daljnovode, ki so pod napetostjo, gasilci so s čolni posredovali na samem jezu elektrarne, za kar je bilo treba elektrarno v določenem meri ustaviti, nevarnost je tudi utopitve, se pravi, srečevali smo se z veliko nevarnostmi in pa na koncu tudi z nevarno snovjo, ki smo jo reševali iz samega jezera. Tako da mislim, da zelo poučna vaja, ki pa verjamem, da smo jo usklajevali dobro. Župan Nejc Smole je pozdravil tovrstne vaje in povedal, da so prav taki dogodki temelj učinkovitega delovanja ob morebitnih nesrečah, ki lahko prizadanejo lokalno skupnost. Ja, tako kompleksne vaje, kot je ta danes, so verjetno kritičnega pomena, lahko rečemo, predvsem zato, ker se res ukvarjamo s scenarijem, ki je skozi bolj verjeten, torej govorimo o požarih na panelih, na sončnih elektrarnah, govorimo o občutljivi infrastrukturi, govorimo o tem, da se v resnici, po mojem, tudi tukaj ta znanje na področju gasilstva, kako odreagirati v tej specifikah, še razvija. Predvsem pa govorimo tudi o enem območju, ki je sicer zelo zaprt. Območje hidroelektrarne tukaj pri nas v Medvodah je območje, kamor nimamo dostopa in je pač striktno za samo hidroelektrarno in je pomembno, po mojem, tudi za naše gasilce, da vejo, kako ta prostor izgleda, da poznajo noter kritične poti, da se znajo tudi organizirati znotraj samega kompleksa. Gre pa tukaj tudi pohvala savskim elektrarnam, da imajo ta posluh. Ne naletimo vedno povsod, tukaj je in se mi zdi to še en od pokazateljev, da so savske elektrarne od nekdaj bile podjetje v Medvodah, ki je znalo sodelovati z lokalno skupnostjo. Vaja je ponovno dokazala, kako nepogrešljivi so gasilci in druge službe za zaščito in reševanje, saj z usposobljenostjo in predanostjo zagotavljajo varnost širše skupnosti. Hkrati je postala jasna nujnost sodelovanja med različnimi podjetji in ustanovami, ki s skupnimi vajami krepijo pripravljenost na krizne razmere. Pobuda je bila strani varnostnega inženirja, gospoda Purkrta, da bi letos še izvedli eno vajo. Zdaj ta vajo sem imel jaz v določeni meri že pripravljeno, ker je to bil v bistvu moja seminarska naloga za čin višjega gasilskega častnika, tako da smo jo delno adaptirali, delno popravili, prilagodili, ker stara je, mislim, da ideja nekje 7 let, v tem času se je spremenila tehnika v Medvodah, se je okrepila civilna zaščita, imamo nova, drugačna vozila, tako da smo jo adaptirali, prilagodili in izvedli. Dinamika je kar zelo velika, skoordinirati je bilo potrebno res veliko število ljudi, ki so sodelovali v okviru vaje, okrog 90, veliko opreme, tako da vsa pohvala tako civilni zaščiti, kot pa Gasilski zvezi Medvode. Zdaj predvsem namen takih vaj je preveriti učinkovitost sistemov v primeru takih dogodkov. Sicer mi zelo redno izvajamo vse te ukrepe, preventivne ukrepe, ampak požarov za 100% ne moremo preprečiti. Zato so v bistvu take vaje tudi za nas zelo pomembne, da se krepi neko ozaveščanje samih zaposlenih, kot pa tudi samo sodelovanje z
civilno zaščito in pa gasilsko zvezo Medvode. Mi smo tukaj kot proizvajalec električne energije res že zelo dolgo v okolju, naš namen je preko neko trajno proizvajanje električne energije ob minimalnih vplivih na okolje, hkrati pa tudi želimo v primeru, da do neke nesreče res pride, da odreagiramo pravilno in hitro, da teh negativnih vplivov na okolje čim manj, res v minimalnem obsegu. Gasilci so s to vajo znova pokazali, kako pomembno vlogo imajo pri zagotavljanju varnosti skupnosti in varovanju življenj. Njihova predanost ne izzveni po koncu ene same vaje, saj so aktivni vse leto pri intervencijah, izobraževanjih, usposabljanjih in preventivnih dejavnostih.